Prav lep dober večer, spoštovana in cenjena publika, evo, zopet se vam oglašam iz mojega studia na Snebrski 33. Že šesti stream večer je tole in kot kaže, jih bo kar še nekaj. Sva z Goranom, ki ponavadi sodeluje na teh večerih, pa tudi danes bo v zasedbi. Živjo, Goran, upam, da si z nami na drugi strani. Planiramo v glavnem, da bi to serijo koncertov nadaljevala vse tja do aprila. Tako da, če še niste, dejte se naročiti na moj YouTube kanal, morda na Facebook, lahko pa tudi na Celinkine novičke, ki jih pošljemo enkrat na mesec. Še enkrat vam zares voščim eno lepo, seveda najprej zdravo leto, obilo ene osebne sreče, pa čim več ustvarjalnosti, pa da se vsi skupaj čim prej vrnemo iz tele turbo virtualnosti nazaj v stvarno življenje, v živo. Kaj bomo delali nocoj? V bistvu bo nocojšnji večer posvečen projektu Sounds of Slovenia, kolektivu Sounds of Slovenia, pardon, s katerim smo v bistvu že ogromno enih lepih stvari doživeli v razno raznih inkarnacijah, od tistih duo zasedb, ko sva z kolegom Boštjanom Gombačem delila kako preozko zakonsko posteljo, recimo na Irskem, in potem zjutraj ni bilo dvoma, čigavi lasje so na blazini. Pa do takih velikih eksperimentov, tudi v Šanghaju smo bili na Expu pred mnogimi leti. Tisto je bila tudi neverjetna izkušnja. V glavnem, zares pestra paleta doživeti. In zadnja stvar, ki smo jo pripravili, je pa v bistvu en projekt, ki prvič posega tudi na področje, malo bolj, no, na področje avtorske glasbe in poezije. Bom kar prebral, kako smo v bistvu napovedali ta projekt, napovedovali, in tudi na novem albumu bo tale opis. Igor Stravinski je namreč rekel: "Prava tradicija ni relikt preteklosti, ki je nepovrnljivo odtekla, je živa sila, ki oživlja in ozavešča sedanjost." In mi smo še dodali: "Ljudska glasba je spomin iz davnine, odmev prostora, ki v sebi nosi različnost slovenskih pokrajin, avtorska pesem pa je vzmet duha, ki to raznolikost povezuje." In zdaj napovedujemo namreč novi studijski album, ki smo ga posneli sicer že leta 2019, ko smo imeli te koncerte, v lanskem letu 2020, ko bi mogli že v bistvu ta album nekako izdati in ga promovirati, nas je doletela tale nenavadna situacija, tako da sem potem jaz to v miru lepo zmiksal, dokončal. Naredili smo tudi en zelo lep ovitek, vam ga bom zdajle pokazal, čakajte. Prispeval ga je David Fartek in čakaj, moram iti bolj sem, evo, da me ne bo čisto pokril. Ali pa če takole naredim. Evo, ta ovitek je v bistvu delo Davida Fartka, ki je med drugim naredil tudi logotip festivala Godi Bodi in tako naprej. Ideja tu zadi je, se vidite, ena taka waveform, se reče, oziroma slika frekvenc, slika zvoka in nakazuje nekako na tisti odmev prostora, o katerem sem prej govoril. In zdaj, kar bi rad še povedal, je to, da bo danes naprej ta album na voljo tudi na platformi Bandcamp. In sicer album bo uradno izšel 8. februarja na tudi ostalih priljubljenih servisih digitalnih, kasneje tudi na vinilu. Od danes naprej je pa na voljo na Bandcampu, tako da tisti, ki bi nas morda želeli podpreti in tudi prvi slišati to res zanimivo glasbo, vabljeni, da nas podprete in si album tudi privoščite.
še tri besede o samem, o sami vsebini. Zdaj gre za v bistvu ljudsko glasbo, za aranžmaje ljudskih pesmi, ki pa so potem združene z avtorsko, z mojo avtorsko glasbo in z poezijo slovenskih pesnic in pesnikov. Nekako je ideja zadaj ta, da smo želeli najti tisto atmosfero, arhetipska občutja, ki jih nosijo v sebi te stari ljudski napevi, in to potem poglobiti z avtorsko ostrino verzov pesnikov in pesnic, kot so Kocbek, Cankar, Kosovel, Kajuh, Kristina Šuler in drugi. Lahko si pogledate na Bandcampu, kjer so tudi posamezni teksti napisani, bojo pa tudi seveda na uvitku LP-ja, ki ga že vsi nestrpno pričakujemo. Tako da, ta koncert, ki si ga bomo zdaj ogledali, je v bistvu bil na glavnem odru festivala Lent leta 2019. Neverjetno, kako daleč se to trenutno zdi. Jaz vem, da prejtne smo se na Zoomu pogovorili malo z glasbenicami in glasbeniki, smo imeli tako en backstage srečanje, eno tako backstage srečanje, in recimo, kaj se je kaj zgodilo tisti dan. Robi Pikl, odlični kitarist, ki ga boste slišali, je bil na ta dan zjutraj še v Madridu, potem je imel pred tem nastop skupino Manuš v Murski Soboti in smo ga čakali, da je priletel v Maribor, na odru so ga že čakali kitare in vse in smo šli na oder. Jaz recimo sem šel naslednji dan zjutraj v New York, kjer sem imel potem eno super turnejo z Elda Triom, in neverjetno, no, jaz res upam, da se te časi, ko se bomo tako živo lahko spet srečali in izmenjali energije, mnenja in besede, čim prej vrnili. Tako da še to bi rad povedal med tistimi, ki boste do ponedeljka, do 19. do tega ponedeljka, ki zdaj pride, podelili tole oddajo, ta video okrog in v komentar zapisali deliv ali pa bodite izvirni, kaj takega, tako da vas vidimo, da vemo, da, da ste to naredili. Bomo žrebali tri posameznice, posameznike, ki bodo prejeli tale USB ključek z vsebino z tem albumom, ki bo, kot rečeno, šel na kulturni dan 8. februarja. Tako da to je to. Uživajte v tem večeru. Vse vas lepo pozdravljam. Upam, da se čim prej spet vidimo tudi v živo. In začnimo.
Spomni se, otrok, kako skrivnostno sta spojena narava in zgodovina sveta. In kako različna je vzmet duha pri slehernem ljudstvu na zemlji. Thank you.
Spoštovana in cenjena publika, dober večer! Neznansko smo srečni, zadovoljni, da smo na glavnem odru festivala Let za Sounds of Slovenia tokrat že tretjič. In obenem se čutimo tudi odgovorne, da vedno pripravimo nekaj novega, ker redki so producenti in organizatori, ki ti dajo sploh priložnost, da pokažeš, kaj znaš narediti, če gre za malo večji projekt, ne, ponavati je to zmer težko. Tako da hvala lepa festivali in za povabilo in dajmo jim zaploskati, lepo prosim. Hvala. Kot drugo bi se rad zahvalil tem čudovitim glasbenicam in glasbenikom, ki so nocoj z menoj. Res smo se v tem procesu, ko je tole nastajal, jaz sem kar nekaj mesecev najprej pripravljal izbor poezije, pa potem to glasbeval, pa potem smo aranžirali, kjer so mi tudi nekateri že zelo pomagali. Nazadnje smo to še zvadili in smo res v tem procesu ogromen se naučili. Tudi to mi je všeč, da nekateri od teh vrhunskih muzičarjev malo dobijo tistega finega odnosa do slovenske ljudske muzike. Tudi to je ena taka od stranskih skritih poti in razlogov za ta projekt. Vsekakor pa iščemo vse čas, no, že Sounds of Slovenia, to, da nekako poiskati neko modernost, postati modern, pa še vedno ohraniti stik s tradicijo. Tako da tudi v tem primeru smo uporabljali ljudsko glasbo in ljudske motive in te reči, ki so odmev prostora, v katerem živimo, za ustvarjanje neke atmosfere, nekega priklic, nekega arhetipa, ki je v nas, potem pa v bistvu za tako ostrino avtorsko teh res izvrstnih pesnikov to izkušnjo še poglobiti. To je bil ta naš cilj. Tako da nocoj vam igramo zdaj v bistvu drugič čisto nove reči. Vse so premierno zaigrane in vam želimo eno tako lepo doživetje in hvala vam, ker ste si kljub neoptimalnemu vremenu, čeprav zdaj je super, vzeli čas in nas prišli poslušati. Lep večer še naprej. Poletno noč. Poli vek nam da kriz,
prav, svet janes je gredoč, poletno noč. Obstal tam svet janes je gredoč, do rane zore še kresnik ujuč. In so to ena ptička priletela, ena drobna ptičica, pa mi je tako zapela, ena drobna ptičica, pa mi je tako zapela. Ena drobna ptičica. Zapela, ko mi je gnezdo spletala, ko mi je travca zelenila, zelenila lipica, ko mi je travca zelenila, zelenila.
soj črn, lepo mi bo, en črni kos, soj črni, črni kos, soj črni kos. Tam zelene bukovju, oj bukov, tam zelene bukovju, oj bukov, bukovju, oj sta voi a grand va oi a grada bicosa strela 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 la oi strela la le pomi voi oi le pomi voi cernicos le pomi voi. Prebrisan, skočil je na visok vršič, na visok, visok vršič, na visok vršič. Oj, ta jagra se soli, toj se stoj, jaz sem vajni, špasov si, toj špasov, špasov si, oj špasov si. Lepo mi boje, oh, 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 Johnny Goose, lepo mi boje.
Gora še ni bila, gora še ni bila, gora še ni bila, gora. Gora še ni bila, gora še ni bila, gora še ni bila, gora. Gora še ni bila, gora še ni bila, gora še ni bila, gora. Gora še ni bila, gora še ni bila, gora še ni bila.
Dame in gospodje, Gregor Volk. Thank you.
Dame in gospodje, naše muze, marotovke. Cel teden je na tlaki bil, soboto je domov prišel. Še je Dacia napovedana, oj Dacia, Dacia, glavna štebra. U krajcarja je zmakalo, tako je djal bori kmeti. Al bote mi ga šinkali, al bote mi ga merkali. Neusmiljena gospoda, neusmiljena gospoda, tako je tjav šlahtni gospod, ne bom ga hotel šenkati. Vrzite v ičo kmitiča, da zbo zaslužil krajcar sam. Mm-hmm.
jaz sem pa snoč in neče bi. Da še nikolajk nisem bil. Da še nikolajk nisem. Pa prašam srca svojga, al bi kaj hotla bit moja, al bi kaj hotla bit moja, al bi kaj hotla že druga pobača, daj ma že druga pobača.
Thank you.
razgreto brazgo, dekle tvojko. Mesec skril se bo zakril, te ljubil bom za sladek hit. Oče noco, razgreto brazgo, dekle in bo kukala in prepela.
pana. Kukala, kuku, pevala tako, da bi vedno nam tako smo bilo. Kukala, kuku, pevala tako, da bi vedno nam tako smo bilo. Thank you.
poješ vrgoli se belega dneva veseli. Škrjanček poješ vrgoli se belega dneva poje, poje dan, moj bili dan, pozdravlja krip in plan. Krjanče poje, poje dan, moj bili dan. Kako preprost je človek v naravi, kot ptica, ki plava pretiho nad nami. Ste videli ptico, ki je izletela iz kletke, poglejte, kako poteka se, kadar prostosti se znajde. Zato prostost kabinetni ljudje, zato prostost kabinetni ljudje, živeti, živeti je smisel človeka, zato prostost kabinetni ljudje. Thank you.
Tega še nisem predstavil, ampak je naša mašina, naš motor, naš puls, za bobni, Kristjan Krajnčan. Dalje, ritem sekcija, Goran Krmač, tuba. Robert Pikl, kitare in ukulele. Petra Vidmar, marimba, tokala in ne vem, kaj je to, mašina. Boštjan Gumbač, Klevan Kotar, Marino Kranjac, Marol Toke, tamle zadej. Za to ne skrbel Johan, za ključ je skrbel Ian, za video je skrbel Sven. Hvala celi ekipi organizatorjev, hvala vam, draga publika. In
upam, da se kmalo spet vidimo. Ostanite še naprej radovedni, se reče. In pa... Danes pa! Kaj takega? Pa niste vstali zato, ker že greste? Ne! Bačal! Prid! Thank you.
jahali nam babamo u ovu. Drugačne gre. I'm a low woman, you were. Yeah, the machine's going.